sodeluje s slovenskimi športniki, smo naredili res en velik korak skupaj naprej in sem hvaležna, da sem lahko ponosna lastnica enoletnega Adrijinega avtodoma in verjamem, da bom v tem obdobju uživala. Vam pa, ki delate to, ki ga ustvarjate, iskrene čestitke in vse dobro in delo in veselo delo naprej. Upam, da se še vidimo kdaj in še enkrat hvala. Lep pozdrav vsem. Hvala za ta sprejem. Tina je večinoma povedala vse lepo. Jaz upam samo, da temu, ko bom zdaj kar nekaj časa preživel v temu avtodomu, ki je plod vašega dela, da če boste kdaj gledali tekme ali pa kdaj prebrali v kakšnih novicah, novico o dobrih rezultatih, da boste ponosni tudi nase, ker ste tudi s svojim delom ugradili nekaj v ta mozaik uspeha, ki bo upam pri meni še vedno trajal. Hvala lepa.